Pobudnik srečanja predstavnikov učencev osnovnih šol Metlika in Podzemelj z županjo je Društvo prijateljev mladine Metlika. Poimenovali pa so ga Zakaj in zatoji radovednosti. Nam pa je cilj, da spodbujamo to radovednost, da jih pravzaprav začne zanimati to, kar je okrog njih, to življenje, to okolje. Mladi občani so se z županjo pogovarjali o projektih, željah in tudi pritožbah. Od mladih sem dobila pomembno sporočilo, da je radovednost gonilo razvoja, da radovednost ne pozna meja in hkrati tudi je na njih navdih njihova radoživost, ki so danes skozi razpravo tukaj izkazali. Zanimivo je bilo, ker smo se pogovarjali o mladih in tednu otroka, kaj bi mogoče spremenili in naredili novega. Meni je bilo zanimivo, všeč mi je bilo, ker smo nove ideje davali, je fulje teh načrtov, da bi naredili nekaj novega. Meni je bilo ful lepo, zato ker smo lahko povedali svoje ideje, ki smo jih imeli, mogoče bojo uresničilo, smo dali predloge in vprašali stvari, ki nam niso jasne. Pač isto, bilo je pa to dobro, ker smo res lahko povedali vse, pač bilo kje v občini bi radi kaj izboljšali in res prisrčno upamo, da bo županja to izpolnila. Ogromno dobrih idej so izpostavili, so kritičnega duha in verjamem, da se za prihodnost naše družbe in občine Metlika s takimi mladimi ni bati. Metliška občina je ena redkih, ki mladim posveča ves mesec. Smo v tednu otroka imeli pravzaprav premalo časa za vse dejavnosti, ki smo jih želeli za otroke pripraviti. Ker imamo tu otroke v vrtcu, pa imamo potem osnovne šole in to preprosto ni šlo v en teden. V Metliki bo torej v tem mesecu še veliko dogodkov za mlade.